Zdaj sem jaz dobila eno super idejo, da bova midva malo zamenjala pozicije. Tebi dam mikrofon. Kole to daš meni? Pa meni daš kimono. Ja. Malo je, malček je prešvican, ampak... In jaz sem zdaj vrhovec Jakob. Jem si? Kakšen nasvet? Primaš ga za rokav, ja? In potem ga vrš. Ne pa ga tako vržeš, recimo. Tako je. Verjeli ali ne, preizkusila sem se tudi v judu. Danes, 15.4. tukaj na univerzitetnem prvenstvu, nisem tekmovala, hvala Bogu, ampak mogoče mi kdaj tole znanje pride prav, nikoli se ne ve, ampak nikoli pa judoisti tega ne uporabljajo izven blazin. Ne smemo niti, hvala Bogu, jaz ga nikoli nisem rabila, če se rabi, se itak sam zaradi obrambe, ne, tako da. Da bi pa kar tako enega pršil, pa nekaj zaradi tega, ker pa znaš, to pa pač ni šans. Ne. Pa tudi kimono se ne sme nositi izven tekem in treningov, čeprav je videti kar dobro. Se pravi hlače, zgoren del kimone, pas, to je to. Punce rabijo še majico, fantje pa ne, moram biti brez majice zgor. Aha, zakaj pa punce niso brez majice? Zato, ker se preveč vidi. Vse to se uporablja le v namene športnega treniranja in tekmovanj, kot je to danes. Univerzitetno prvenstvo v judu Univerze v Ljubljani. Po dolgem času, več kot 15 letih, se je ponovno pojavilo. Ni nas bilo veliko, ampak borbe so, moram preveč, pa so bile odlične na visokem nivoju. In prav to in veliko število študentov, ki trenirajo to borilno veščino, jim daje zagon in motivacijo za organiziranje prvenstva tudi v prihodnjih letih. Z malo več promocije, z malo kanička sreče več, bo še več tekmovalcev pa še boljša tekma. A za kvalitetne tekme in odlično pripravljenost je potrebno vse več kot le kanček sreče. Če hočeš biti dober, rabiš, moraš biti dosti gibčen, dosti močen, dosti hiter. Disciplino, veliko treninga. Fantje in dekleta, ki tekmujejo, seveda vse to imajo, pa vseeno tekmovanje ni tisto, kar je bistveno pri univerzitetnem prvenstvu. Da se družiš s prijatelji, da se zabavaš, da malo potreniraš. Vsi smo prijatelji med sabo, tako da pač borba, ko je borba, pa se vsi imamo, ne, radi, tako da. Kako pa to gre, ko prijatelja nabutaš? Ja, ne, to je pa tako, ne, šport. In zaradi borbe naj bi bil judo pretežno moški šport. Se ženske znamo tudi, ne, če lahko moški pa lahko tudi me, ne. Ej, a črn je najboljši? Ja. Dobro. Ja, je, ti ne. Najboljši ali pa ne, jaz sem precej samozavestna. Najprej pozdrav. Ne. A ja, ne, tako. Ne, a ja samo dol, ja ne, punce ne gaš kukače. Ne. Ni bilo začetniške sreče, to je že vse ne, znanje. Ne, to je znanje, čisto znanje. Blas je ena od najtežjih nasprotnikov danes, dejansko, ja. Res nisem vedel, kojim bo to uspel. A mu je, David Martin Kukovec si pribori prvo mesto v kategoriji do 73 kg. Kolega Mihalič Filip v kategoriji nad 73 kg, med puncami je najboljša Hana Šraus.